Danes v novicah med drugim. Pravi poletni utrip na Kolpi. Kmalu večnamenski dom v Škocjanu. 100 let Knafelčeve markacije. Lep pozdrav! Kam se boste pa vi letos podali na dopust? Med priljubljenimi turističnimi destinacijami je tudi Bela krajina, ki navdušuje zeleno lepotico Kolpo. Adlešiči, mir in čudovita narava. Tudi letos je Kolpa v svoj objem zvabila številne obiskovalce iz vse Slovenije. Jaz sem iz Radovljice. In ste prišli na Kolpo v Belo krajino? Tako, ja. Zakaj ravno Kolpa? Kam je zelo lepo tukaj in res uživam, tako da bom še prišla. Ja, narava. V glavnem narava, ne? Topla voda tudi. Poleg ostale ponudbe imajo letos nove čovne in supe, tudi nekaj raftov. Zabave pri njih nikoli ne zmanjka. Torej, zadovoljni smo, kako je sezona se začela. Gostje so kar porabili še ponujene turistične in potem še tiste te druge bone. Zdaj pa upam, da ne bo tako zelo polno, kot smo bili v dveh minulih sezonah malce presenečeni. Upam, na lepo, dolgo, vroče poletje. Kamp Podzemelj. 35 jih je imelo dopoldne ozračje, Kolpa dobrih 28. Z obiskom so zadovoljni. Ne samo, da nas obkroža lepa narava, ta naš dragulj reke Kolpa, ampak dejansko je ogromno ponudbe za otroke, za družine. Imamo neke aktivnosti, ki jih izvajamo, se pravi in adrenalinski park, in mini golf, in izposoja koles, upov, kanujev. Morje se lahko skrije, pravijo obiskovalci. Na morju je ratalo, kako bi rekel, sploh na našem, gužva ni več čisto, ne. In še daleč je. Kolpa pa nikoli ne razočara. Mir je, zelen je, greš v dole, recimo v Toplice, tam je beton, gužva, takole ljudje. Nimaš igral za otroke, čist nekaj drugega, sproščujoče. Kolpa se bo v prihodnjih dneh nekoliko osvežila, da bo še prijetnejša. Prijetno pa je tudi ob, v in na zeleni dolenski lepotici. V Straži je minuli konec tedna minil v znamenju tridnevne prireditve Dolenski dnevi na Krki, katere vrhunec je bil spust po Krki od Soteske do Zaloga. Udeleženci na in ob vodi so uživali v rekreaciji in druženju. Dan na Krki prirejejo že od leta 2010. Pod mostom v Soteski se je tokrat po Krki spustilo 29 raftov in čovna, na katerih je bilo prek 200 udeležencev. Sama prireditev je zasnovana, tako da povabimo čim več družin, da je to lep družinski nedeljski dan in jaz mislim, da nam je letos vreme izredno naklonjeno. Za rafte in drugo opremo ter varno so poskrbeli v rafting klubu Gimpex Straža. Glavni namen pa moje tukaj druženje, predvsem občanov, res pa je, da je to prerastlo v širše okvire, tako da tudi iz sosednih občin pride na ta dogodek. Smo že kar tradicionalno vsakič, moram pa tako povedati, in se imamo zmerem fajn. Leni je danes prvič, ne Leni? Ne, drugič. Drugič, bravo, in smo vseh starostnih struktur. Za dobro voljo so na več postajah in na cilju zaigrali veterani Straške godbe, ki so v goste povabili godbenike iz Loč. Individualno so že prišli tudi eni člani, teda zdaj smo še to združili z pobratjeno našo godbo in se nam zdi to zelo dobra priložnost. Mnogi so vroč dan izkoristili za kopanje, supanje ter vožnjo z rafti, kanuji in čovni. Že nekaj let po spustu v Zalogu pripravijo tudi tekmovanja in igre na vodi med vasmi ter športne dejavnosti na travi. Poleg raftarjev so pri izvedbi pomagali prostovoljni gasilci iz Vavte vasi in Dolenje Straže ter člani kajak kanu kluba Straža. Večnamenski dom v Škocjanu, finančno najtežja naložba v zgodovini občine, postaja realnost. Dopoldne je namreč tamkajšnji župan podpisal pogodbo z na razpisu izbranim izvajalcem del. Obsežna gradnja bo predvidoma stekla že poleti, izgradnja naj bi bila končana leta 2024.
4 milijone evrov brez davka je znašala najugodnejša ponudba na lanskem javnem naročilu. Zaradi bistveno višjih cen v gradbeništvu je bila občina javno naročilo primorana ponoviti. Izgradnja novega kulturnega hrama bo posledično še nekoliko dražja. Naložba stane 5 milijonov 300 brez DDV-ja. Jaz verjamem, da ta projekt pomeni še večji razcvet kulture, samozavesti v prostoru. Za skoraj nič energijski in deloma okopani objekt bo občina prispevala okrog 3,5 milijona lastnih sredstev, preostalo bodo financirali z nepovratnimi sredstvi. Dobili smo 1,4 milijona na kulturnem ministrstvu in 400 tisoč računamo še z ekosklada. Z večnamenskim domom bodo v Škocjanu med drugim pridobili prepotrebno veliko dvorano z 260 sedeži ter prostorno avlo s kavarno. V zgornjem delu pa še nova knjižnica, velika dvorana še, več prostorov bo za namenjene za društva, pa tudi za kakšne glasbeno, za potrebo glasbene šole, tako da verjamem, da bodo ti prostori res servis vsem društvam. Izbrani izvajalec mora gradbena dela dokončati v 20 mesecih po uvedbi v delo. Najprej bodo odstranili obstoječi objekt in zgradili pilotno steno. Sam projekt bo pa armirano betonska konstrukcija z visokimi stropovi znotraj ravno streho. Atraktivna bo pa zunanja ureditev z veliko stopnicami in če bi te stopnice položili v ravno vrsto, bi jih bilo skoraj za 2 km, tako da bo to nek res naravni amfiteater za poletne prireditve. Hram kulture bo po izgradnji treba še opremiti, zato okrog 700 tisoč evrov vredno naložbo se nadejajo tudi nepovratnih sredstev. Zdaj pa k posavski naložbi. Po nekaj letih prizadevanj se naj bi jeseni začela težko pričakovana obnova atletskega stadiona Brežice. Celotna investicija, ki bo potekala v več fazah, naj bi znašala več kot 1,3 milijona evrov. Da je stadion v trenutnem stanju praktično neuporaben, so nam predstavniki atletskega kluba pojasnili že ob našem obisku v začetku leta. Stadion nima zdaj uporabnega dovoljenja za organizacijo nekih. Enostavno nimamo certifikata, ker je en del stadiona že tako uničen, dotrajen, da je nevarno in enostavno zadnjih 7-8 let ne organiziramo, ne moremo se niti javiti, da bi organizirali tekmovanja. Vse, kar lahko na tem stadionu naredimo, so še šolska tekmovanja, področna nekega nižjega nivoja, ker višjega pa žal ne. Težava pa ni zgolj nezmožnost organizacije tekmovanj, nevarna je tudi sama vadba na stadionu. Umetna masa je zelo dotrajana, zato prihaja do poškodb. Namenjen je vsem uporabnikom v občini, zato je občinski svet v tem letu zagotovil denar za izvedbo prve od 6 faz z obnove. Prva faza, ki bo se pa začela v letošnjem letu, je daleč največja. Ta faza bo nas koštala nekje okoli 900 tisoč evrov. Seveda brez davka, govorim se, in pa začela naj bi se jeseni. Celoten projekt pa naj bi bil zaključen v drugi polovici prihodnjega leta. Najbolj prepoznaven simbol Planinske zveze Slovenije, Knafelčeva markacija, letos praznuje 100 let. Knafelčevo poslanstvo danes uresničuje 800 prostovoljcev, markacistov, ki skrbijo za približno 10 tisoč kilometrov planinskih in 2 tisoč kilometrov turno-kolesarskih poti. Njihovemu delu je že tradicionalno posvečena prva sobota v juliju. Tako so prostovoljci z vseh koncev Slovenije vnovič obnavljali planinske poti na Gorjancih in okolici. Sicer se pa danes obnavljajo v okviru dneva markacistov poti med Gorjanci, Kočevskim rogom, Trebanjskim koncem in do Kostanjevice. Zato je poskrbelo 200 markacistov. Na Gospodični pa so obeležili 100 let Knafelčeve markacije, saj je bil Alojz Knafelc novomeščan. In ta enotnost je pomembna, ker ljudje preprosto vedo, rdeča tabla, bela pika in okrogl kolobar, to je znak Planinske zveze Slovenije in potem velja tudi neko zaupanje v to, da so pota urejena, da so varna.
Zato skrbijo tudi člani Planinskega društva Krka. Ja, Planinsko društvo Krka je izredno aktivno, eno najbolj aktivnih društev, to priznava tudi Planinska zveza. To je seveda predvsem na račun prostovoljcev, ki so res aktivni, res prizadevni in v tem sklopu se je tudi letos obnovil del koče na Gospodični. Mi to redno vzdržujemo. Tudi moja ideja je, da bi vsi markacisti naši dobili po en odsek, ki ga naj bi skrbel za ta del poti. Ker zdaj pa vsi za vse se pa zgodi, da nekatere poti, ki so bolj oddaljene, bi rekel, od cest in podobno, da so slabše vzdrževane. Povprečna starost slovenskih markacistov je sicer 53 let, zato si v Planinski zvezi želijo, da bi se jim pridružilo še več, predvsem mlajših prostovoljcev. Ostajamo v hladnejšem gozdu. Slovenski narodno-osvobodilni boj nas je postavil med zmagovalce druge svetovne vojne ter na častno in pravo mesto zgodovine, je obrambni minister Marjan Šarec poudaril na prireditvi v spomin na vlogo Kočevskega roga med NOB, na borce in partizanski miting. Prireditev na bazi 20 je pripravil pokrajinski svet Zveze borcev za vrednote NOB Dolenske in Bele krajine. Brez narodno-osvobodilnega boja zagotovo ne bi imeli pogojev za osamosvojitev leta 1991, je med drugim dejal slavnostni govornik, ki je izpostavil tri za Slovence pomembne prelomnice v 20. stoletju. Generala Rudolfa Maistra, ki je priključil severovzhod Slovenije, narodno-osvobodilni boj in osamosvojitev. Tukaj smo zato, da povemo, da ima Slovenija dolgo tradicijo boja za svojo neodvisnost, za svojo samostojnost in baza 20 je bila pomembna lokacija, ki ni bila nikoli odkrita med narodno osvobodilnim bojem. Tam se je začel odpor, tam je bil glavni štab, je dodal. Prireditelji so pozdravili množično udeležbo ljudi. Z namenom, da se spomnimo dogodkov iz polpretekle zgodovine, ko se je na območju vodil narodno-osvobodilna borba in ko se je vodila partizanska vojska. Med udeleženci smo opazili nekdanjega borca Cankarjeve brigade, 103-letnega Stanka Košljana iz Šentjerneja. Želja je bila prirediteljev te proslave tukaj, da bi se udeležil, ne, sicer težko, ne. No, udeležil sem se in so prišli po me, odpeljali se me tudi v bolnico, v Zgornji Hrastnik, kjer sem sam tudi bil leta 1944. V celoti ohranjena baza 20 je sicer zavarovana kot spomenik državnega pomena. Dobrodošli doma je tradicionalna prireditev, na kateri se enkrat letno zberejo Slovenci iz zamejstva, izseljenstva in domovine. Osrednja prireditev, na kateri so se predstavile slovenske skupine iz vsega sveta, je bila tokrat na Novomeškem glavnem trgu. Ob tej priložnosti se je predstavilo kar 13 skupin, največ iz evropskih držav, nekaj tudi iz Južne Amerike. V Novo mesto je prišlo okoli 500 nastopajočih. Na ta način pač skušamo tudi slovensko pesmijo nekako v javnosti podreti in tudi pokazati, da je Koroška dejansko dvojezična. In ob tem imamo še eno mladinsko pevsko skupino, včasih vabimo na predavanja, kakšno branje. Skratka pa skušamo na razne načine slovenščini dati en prostor v Velikovcu in okolici. Na meni je jasen, kot že ime, torej dobrodošli doma, dobrodošli v Sloveniji, mogoče domovini prednikov, mogoče domovini, iz katerih si se izselil, začasno, za stalno se vračaš. Skratka, vsi Slovenci tega sveta dobrodošli doma v Novem mestu, čeprav mogoče ne fizično, pa nadaljamo. Zbrane je nagovoril tudi minister za Slovence v zamejstvu in po svetu. Jaz vam moram povedati, da še ko sem bil otrok, sem imel nono, ki je bila v izseljenstvu in vse bolj jo danes razumem, kaj mi je takrat pripovedovala. Čuti se veliko večja pripadnost, da so Slovenci. V sklopu prireditve je v Novem mestu potekal tudi posvet o slovenskih migracijah na območju nekdanje Jugoslavije. V knjižnici Mirana Jarca so pripravili predavanje o slikarju Maksimu Gaspariju ter odprli tri priložnostne razstave. V kulturnem centru Janeza Trdine pa so odprli slikarsko razstavo Dragana Gačnika iz Zenice.
No, mesto je v zadnjih letih imelo kar nekaj sprememb, preobrazbo, razvojno preobrazbo in mislim, da je prav, da to pokažemo tudi Slovencem, ki niso vsak dan v naši matični domovini, torej gre za zamejce, za Slovence po svetu. Na ta način seveda jim pokažemo en košček Slovenije, pa hkrati se pohvalimo s tem, kar smo naredili tudi v zadnjih letih. Srečanje Dobrodošli doma se je zaključilo v Ljubljani z 28. taborom Slovencev po svetu. Mi pa smo zaključili z današnjimi novicami. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!